Vanja, dober večer. Dober večer. Nisva pred zeleno zaveso, ampak slutim, da bo to barva, v kateri bova tudi omenjala tvojo povezanost s to hišo. Vsekakor. Z našim medijadomom. Ja. Tle smo tako, bom rekla, iz naslova Zveze kulturnih društev. Malo je manjkalo, da nisem rekla kulturnih duš. Se bi lepo zvenelo, ne? Ne bi. Ja, ja. No, to je mogoče ena taka opcija za tiste naše, bom rekla, kako se mi čutimo med sabo. Torej, dragi moj Pirančan, kjerkoli, da si, pravijo, da iz Pirana sicer lahko greš, se preseliš, odpluješ, se odpelješ, ampak Pirana nikoli iz tebe ne morejo težko je, ne? Težko je. Zradirati. Ja, težko je to. Pa ne, da bi kadarkoli to res poskušal, ne, sploh ne. Ampak Piran je nekaj, se niti ne znam povedati, ne, Piran je tisto, kar, v kar se rodiš, ne. V kar se rodiš in potem je vse, verjetno odvisno tega, kako si občutljiv kot človek, recimo jaz se spominjam teh mojih prvih doživeti, mesta, ulic in tega in potem, kamorkoli greš, kjerkoli na svetu pač se znajdeš, nekje v sebi vedno pogrešaš tisto ulico, tisti dež, tisto... So približki, ne? Te stvari ne obstajajo. Obstajajo, ampak tiste, recimo, ne vem, jaz se tako veliko krat spomnim teh majhnih dogodkov. Recimo, moj dober prijatelj Oliver je živel tam na Prvomajskem trgu, kjer tudi jaz. Recimo, to je danes po moje sploh neki... Kar človek sploh ne more več dojeti. Namreč, recimo, mi da sva šla v kino v nedeljo, sva šla na matinejo, stara mama nam je dala denar, sva imela 5 dinarjev in je bila karta, je bila 2 dinarja za risanke, ne? In 1 dinar sva šla v bombonjero kupiti bombone, limonce pa mentolčke, ne? In to se je seveda vse zleplo, ker je bilo v papirju, v žepu, od mulca, je bilo to taka... Pa mi da sva ono lomila stran s papirjem, vred, to smo vse pojeli, no, no problem. Kakšen haca pa, ali kaj huno. In pa so šla na pomol, ne, po kinu, ne. So šla na pomol, na glavni pomol in so gledala, ali barke, ali ko je pošla Dioneja, ali karkoli. Edra, vse sem se ne smeješ, kaj je bilo takrat. No, ampak kaj je bilo tisto, kar je nezamisljivo, kar je, da znaš. Midva, ko so pojedla, to, ko so polomla in počopala te papirje in bombone, ne, je, če je ostal en bombon, so ga vrgla v morje. Zato, ker je bilo uno, midva so bila ko brata, vsakemu enako. Lepo. To je bilo, mi da se vrle bombonček v morje. Ne? Ko jaz danes razmišljam o tej gesti, o tej nekakšni notranji strukturi človeka, da se tako obnaša, da tako doživi, bila sva otroka. Ne? Ampak to je bilo... Občutek za ravnovesje je to. Ja, občutek pripadnosti, občutek tega, da imaš nekoga rad, brez računa. Ne? Mislim, in... Tako, ne, pol pa vidiš, da se stvari spreminjajo. Ne, sej ne želim soditi boljše, slabše, kakorkoli, ne, ampak tisti prvi svet, kateremu jaz pripadam, moram reči, da je danes precej spremenjen. No, tako bi lahko rekel. Ne. Torej, tisti prvi Piran, ne, tisti Prvomajski trg s tistimi igranjem in z vsem tem. To je. Piran, kot smo ga živeli, ko smo bili še otroci. Tako. Jaz, tako kot sem ti nekako prej odprla nekako to našo okvir, torej oblaček, v katerem te vidim. 10. maja si imel rojstni dan. Tako je. Si lepo praznoval. Jaz se rojstni dnevo malo otepam. Tako se mi je zdelo. Mislim, da si nekoč že nekje govoril o temu. Torej, jaz se doživljam kot človeka, ki je zelo prežet z morjem. Ja. Lahko bi rekla, da si mornar. Lahko bi rekla, da si poet, pisatelj, tudi glasbenik si, tudi glasbeni učitelj, recimo. Ne? Vse se nekako priliva, vse se mi zdi, kot da je ena taka... To je tista barvitost, v kateri te zaznavam. In ko mi kdo omeni tebe, vedno rečem, aha, to je pa naš Vanja, ki je nekoč rekel, da je Piran stanje duha. In ta stavek sem velikokrat ponovila, ga tudi sama vpletem v svoje predstave, torej v nekako v svoje pripovedi o mestu. Tvoj način pisanja je tak melodičen, se preliva, je poetičen. Gotovo zato, ker si tudi pisatelj in tudi poet. Ko pa želiš kaj pokritizirati,
nikoli nisi oster, vedno je neka mehkoba v tebi. Pa jaz sem osebno prepričan, zelo, zelo sem globoko prepričan, da tako tudi delujem z mojimi učenci, z ljudmi, katerimi sem sploh v kakršnemkoli medsebojnem človeškem odnosu, da je motivacija tista, ki je sploh možna, samo pozitivna. Ne? Recimo, čisto preprosto, šmulca, ki ne vadi in najbolj neumno za mene je, da ga še nadereš. Ne? Torej, da se ti sprostiš svojo jezo nad njim in potem misliš, da bo on šel domov vaditi. On bo šel lahko domov vaditi, pa bo zraven jokal, recimo. Pa če bo mama rekla, da boš bicikl dubil, če boš vadil, ne? Je to vse samo oddaljevanje od tega, kar mi želimo. Ne? Mi se želimo tako v medčloveških odnosih, od kjerkoli želimo imeti nek dober odnos, nek stik. Ne? In v današnjem svetu tega stika ni. Ne? Skoro smo na nekih pozicijah moči. Ne? Kdo ima nad kom večjo moč? Ne? Ampak tle ne gre. V medsebojnih odnosih morajo iti predvsem za ljubezen, ne za moč. Ne? In recimo, se vrnem k temu učencu nazaj, ne? In če ti razumeš, mu rečeš, le, razumem, nisi pač vadil, ampak le, ti pa tudi razumi, da jaz že znam igrati. Ne? Ti, če želiš igrati inštrument, le, te bom naučil, ne? Ampak najprej si moraš ti želeti. Niti ne tvoja mama, niti ne nona, ki bo kupila skuter. Ne? In potem počasi, z ustrajnostjo od tega, ne? In seveda s tem, da narediš snov in delovanje zanimivo, ne? No, ravno zaradi tega, recimo tudi, če govorim o tem, se zelo, zelo izogibam raznih učnih načrtov, zaradi tega, ker to vrši presijo, tako bodi si na učitelja, bodi si na učenca, bodi si na vse. Ne? Hvala Bogu, imam to srečo, da na skupnosti Italijanov že 26. leto vodim ta tečaj in dejansko je, tako kot hiša razume, da kaj delam, tako kot se je zdaj prikazalo v vseh teh letih, kaj dosegam s tem, ne? Enostavno ostajam trdno na tem, da v bistvu se posebno neke glasbe, neke umetnosti ne moreš naučiti skozi solze, ne moreš naučiti skozi frustracijo, ne moreš naučiti skozi to, skozi neko obljubo, boš dobil, boš nekaj. Ne, lahko se seveda naučiš v svojem lastnem tempu, v tistem trenutku, ko si tega želiš. In seveda, če je le možno, da imaš učitelja, ki te ne bo poklopil, tako. Ne? To je to. Si se tega navzel od svojega učitelja, ko si hodil... To je težko vprašanje. Veš? Bi se ga raje mogoče malo... Izognil, ja. Ker... Tako. To je, mislim, da to je tudi tvoj modus operandi, bi se lahko reklo. Dovoliš stvarjem, dovoliš situaciji, da jo nekdo zapopade in se potem z njo lahko motivira, postane... Jaz mislim, da je človek čisto v vseh teh nivojih. Ne? Recimo, če si ti s človekom dober, ne, in je on s tabo dober, je to zame normalno stanje. Če on s tabo ni dober, je to njegov problem. Ne? Torej, ni to zdaj nekaj, ne vem kaj je bilo. To je čisto navaden odnos, ker jaz, če imam lahko rad in če lahko to, da imam nekoga rad, to posredujem, na tem delam, jaz si ne bom dovolil, da bi mi to oduzeli, ne, in da bi potem tudi jaz postal zagrenjen, tečen, zopren, napadalen, karkoli. Ne. To dejansko nima smisla. Ne. Dejansko nima smisla zaradi tega, ker v bistvu vse prej ali slej je vedno z ljudmi tako, da v krogu, v katerem si, ne, je vedno so neke dinamike. Ne. In dejansko je samo vprašanje, ali bo zmagalo tako kot una stara indijanska zgodbica, ko je dedek indijanec, ne, je šel svojega vnučka piljati na veliko jezero in je, in je rekel vnučku, veš, v tebi živita dva volka. Mm-hmm. Eden je dober, eden je slab. Ne? In kateri volk bo zmagal? In mali je začel nekaj. Je rekel, ne, vzami si, čez en teden se dobiva tle, bo pošla spet k jezeru. In čez en teden mali, celo teorijo si je izdelal ta vnukec, ne? Ker je hotel ugajati nonotu, ne? Detku, indijancu. In je rekel, ne, je rekel, mali, lepo, da razmišljaš, sem ponosen na to, da razmišljaš, všeč mi je, da razmišljaš, ampak zmagal bo tisti volk, ki ga boš hranil. Ne? To pomeni, če imaš, vsakem od nas je dobro in slabo. Ne? Tisto, kar gojiš, tisto... Vprašanje je samo, kaj delaš na sebi, kaj spodbujaš v sebi. Ne?
Vsak od nas pozna ljudi, ki so nesrečni, zagrenjeni in žal mi je, da so taki. Ne? Kadar se v tvojih izpovedih, v tvoji prozi srečujejo spomini za sedanostjo, recimo, ko se pojavlja melanholija, kako se potem kot pisatelj nekako zaokrožiš to, te občutke, da na koncu ostane tisti dober, udomačen volk živ, oziroma da je ta tisti, ki potem vse to premaga? Jaz, mislim, kadarkoli govorim o tem laboratoriju mojem pisanja, ne, sem vedno v majhnih zadregih, zaradi ker se ta laboratorij, ta moja notranja težnja k pisanju se skozi modificira. Jaz imam občutek, da se stalno spreminja, ampak rezultati prihajajo pa vedno več ali manj podobni ven. Kaj hočem s tem povedati? Recimo, ne glede na to, kaj se lotim pisati, ne, in vedno prihajajo ven stvari, ki imajo nek tak moj podton. To, ko preberem, vedno vidim. Ampak jaz mislim, da je to zato, ker jaz sem bil strašno, očitno sem bil strašno občutljiv otrok. Strašansko občutljiv otrok. Mogoče celo preveč, ne. In se mi je ogromno teh stvari zapisalo v nek, ne vem kam, ne. In tako da moje običajno stanje zaznave sveta je neko melanholično zretje, hkrati pa z nekim dokaj konkretnim občutkom za to, da bo vse prav. Ne. Torej, malce čudno deluje, ampak dejansko, mogoče zato, ker zaupam v ljudi, jaz vera v ljudi še nisem zgubil, ne. In tudi si mislim, da je to eden največjih problemov današnjega sveta, da več ne verjamemo v ljudi, ne. Verjamemo v vse take stvari, v katere bi brez veze verjeti, ampak v ljudi pa ne, ne. Ko se recimo, sem nekje zaznala, ko sem danes malo tudi, sem si dovolila prebirati že povedane, torej zapisane intervjuje ali pa večere literarne. Je, včasih smo rekli, in ko smo se kdaj tako poigrali, ne, česa se bojimo, kaj nas spravlja v tesnobo. Ne. Potem, ko človek odrašča, žal je soočen tudi z nekimi absurdnimi, paradoksalnimi situacijami, in nekje si rekel, da je danes tak čuden čas, da se mogoče celo bojijo umetnosti. V smislu, da je umetnost gotovo nekaj iskrenega, ampak vendarle predstavlja neko moč, torej gradi neko mnenje, ustvarja neke nove ljudi, ki želijo biti, torej se izpovedovati svobodno in s tem v skladu tudi biti v sozvočju sami seboj. Kako danes sodobni svet, družba, ki jo imamo, kaj pravzaprav pelje? Torej, jaz mislim, da najprej moram tako povedati, da meni umetnost, ki je prav tako bi rekel, nastavljena kot nek upor, nastavljena kot neka borba in tako naprej, to je meni tuje. No? Jaz tega ne poznam to ni to, ne? Ampak in ne ponotranjam. Ne? Je pa res to, da je umetnost po moje najboljše zdravilo za človeka. Najboljše. In bom poskusil utemeljiti, zakaj. Torej, živimo v svetu nekih zelo definiranih pojmov o tem, kaj je prav, kaj ni prav, kaj je moč, kaj je nemoč. Vsi ljudje so zelo, zelo, to meni pravzaprav smešno, kako so danes vsi ljudje kompetentni za vse. Ne? Velikokrat poslušam ljudi, ki se pogovarjajo na stvari in se samo čudim. Si mislim, kaj to vse ti, ne? Zakaj? Zato, ker tako naivno verjamem, da to, kar govorijo, res vejo in obvladajo ljudje. Ne? Torej, evo, to je ta pozunanjenost, ne? In potem se zgodi to, da ker smo vsi za vse kompetentni, ne, so stvari, v katerih pa je ta kompetenca dejansko na neki globlji presoji, ne, so pa švoh in se tega izogibajo. In to je umetnost. To je umetnost. Percepcija umetnosti, torej treba je ločiti med umetnostjo
in dekorativnostjo. Ne? Mislim, mi gremo v smer dekorativnosti. Ne? Umetnost je pač lepa. Ne? To je zelo značilno za določeno strukturo ljudi, ne? Ki pač pričakujejo od umetnosti, če že ne neke lepote, njihove lepote, ne? Pa vsaj zabavo. Ne? Torej, kontemplativni moment umetnosti, tisto zaradi česar umetnost sploh je v resnici, ne? Pa enostavno je izrinjen iz tega vlaka današnjega. Ne? No in zdaj bom pač jaz sem mnenja, da je umetnost, bodi si kakršnakoli oblika umetnosti, ne govorim samo o literaturi, glasba, zredno, ne, ti naredi to distanco. Ne, distanco do tega krušečega se oprijemljivega sveta. Ne. Ker ubogi je tisti človek, resnično je ubogi, ki si zna predstavljati, da si želi samo to stvar, to, ta kozarec, in ko bom to imel, bom srečen. Ne? To je hudo. To je zelo hudo. Mislim, meni se smili, jaz ga ne obsojam. Ja, potrošništvo je pravzaprav... No, dobro, to je gonilo kapitalizma. To je gonilo, tako gorivo za avto. Ne? Brez tega se zadeva ustavi. Seveda, ko nekaj si želiš in to potem dobiš, to potem že imaš in potem želja. Spet potrebuješ željo, ne potrebuješ stvari, potrebuješ željo. In to je problem, ne? No, umetnost pa mislim, da tega nima. Ne. To ni ukomponirano v dojemanju umetnosti. Recimo, jaz se strašno veliko zadnje leta bistveno bolj berem poezijo kot prozo. Morda ravno zaradi tega, ker je še malce bolj odmaknjena. Ne. In dejansko, jaz mislim, da je umetnost, če se ji res posvetiš in iskreno, kot uporabnik, recimo kot bralec, poslušalec, karkoli, te na nek način sooči s tabo, te sooči s tvojo praznino, te sooči z tvojim časom, ki ga živiš, te sooči z tolikimi stvarmi, ki so sicer zanemarjene, ne, da dejansko jaz mislim, da je takšna umetnost lahko pod navednicami subverzivna v smislu, da lahko spremeni človeka, jutrišnjega človeka. Zato sem, kot sem prej na začetku rekel, umetnost, ki danes, ne vem, nekaj hujska ali karkoli, je pravzaprav propaganda. Ne? V bistvu, človek, če bomo želeli živeti in napredovati, ne, se bomo morali spremeniti mi. Ker ko se bomo mi spremenili, se bo spremenilo vse. Od volitev do strank, do vsega. Ne? Ampak mi imamo to navado, kot da vse pozunanjamo tudi problem. Ne? Ja, oni so krivi. Ne? Uni pa. Vsi smo polni imen. Ne? In citatov, in ja, povzemkov. Ampak mi sami smo pa the best, ne? Mislim, mi smo pa super, ne? Torej, ta prisotnost v prostoru in času je pravzaprav bolj kot življenje, kot živeti, kot da živiš v nekem, da izhajaš iz sebe, je pravzaprav bolj ta neka privzeti vzorci, da želimo delati vtis, da želimo biti opaženi, da je to... Da te pač nekdo opazi in ti si za to pripravljen narediti marsikaj. Čas nas je v grabu, torej vrednote so nas ugrabile, vse deluje v tej smeri, ne? Čisto vse deluje v tej smeri. Žal je res tako. Ja. No, in vse zato pa pravim, ne? Zato pa si je mogoče edino prav, edino, kar sem jaz sposoben dojeti, ne? Saj, pač vsak ima nekaj nek limit. Moj limit je pač tukaj, ne? Da sem ugotovil, da lahko jaz, če se le da, delam dobro, v okolju, ki je v mojem dosegu. Ne? Nič ne pomaga, če se jaz zdaj nekaj bunim, ne vem kaj. Pomaga to, da bojo moji učenci dobro igrali, da moji učenci ne bojo zafrustrirani. Pomaga to, da mogoče bo kakšen od mojih bralcev, ko bo prebral kakšno mojo stvar, se mičkeno umaknil iz tega sveta in nekaj začutil, da bo doživel neko sliko svojo. Ne? To so stvari, ki se meni zdijo pomembne. Ne? Zaradi tega, ker jaz mislim, da je to bistveno močnejši način spreminjanja sveta, kot pa, recimo, kot pa današnje prakse, zdaj, da ne bom zvenel kakorkoli. Ja, te menjave, mislim, stalno, torej, usiljevanje nekih novih trendov, novih dizajnov, novih estetik. Ne? Pač govorimo o tej pojavnosti, ki je postala tako zelo agresivna, da več ne vidimo ničesar v sebi in tudi drugače gradimo človeške odnose. No, jaz mislim, da vsaj 15 let, že imaš kje, še več. Od citrončka in Giovannina naprej govorim o svetu aparence. Ne? Jaz to sem jaz pojmenoval, ta svet, kot zdaj živimo, je svet aparence. Ker je aparire, to pomeni pojaviti se, je osnovno gonilo vsega premikanja
med ljudmi. Ne? Čist tako, ne? Kot da smo buratini. Veš, ono. Kot da so buratini. Dej, da bom tako malo ponosla tudi ja, na sebe. No, torej, če te nekako povzamem kot pisatelja, tvoja proza je v slovensko književnost pravzaprav ponesla naš prostor. Imam občutek, da si eden tistih genius loci naš, torej tu z nami prežet s tem prostorom, ki je te odtenke tega mesta, vonj morja, odbleske, ki so v njem, ta neskončnost, neizmerna, bom rekla, površina, ki je pravzaprav kot ena kot eno veliko vesolje, v katerem so edina spremenljivka te drobni mali valovi. In tako kot je recimo človeštvo, ne, sestavljeno iz veliko nas, posameznikov in vsak od nas je pač ena taka mala minljiva spremenljivka, življenje in trajanje pa naj bi bilo tisto, kar pravzaprav vsakega od nas preživi, hkrati pa tvorimo to večnost, če lahko temu tako rečem. Študiral si primerjalno književnost, komponiral si scensko glasbo, se reče tako? Ja, ja. Za uprizoritve na gledaliških odrih poučeval si torej in še poučuješ klasično kitaro. Klasično in akustično in folk kitaro. Ja. Tako. Ja. In to počneš zdaj na naši skupnosti Italijanov v Piranu. Ja. 20 let si član Združenja književnikov Primorske, tu nekje, mogoče leto gor ali dol. Šlo se ne spomnim. Vem, da sem član, ne vem, kdaj sem tako, se član. Tako da ti povem, aha, da, si že, ja. da to so že desetletja, ne? Mhm. In član Društva slovenskih pisateljev in tudi samostojni kulturni delavec. Si pa tudi predsednik in soustanovitelj literarnega društva in založbe Knjižni krog. Ja. Pa to... se dotakneva še tega. Kako se je pa to zgodilo? No, Knjižni krog je bil, en projekt, na katerega bom vse življenje ponosen. Namreč, zbrali smo se ljudje, ki smo verjeli, da lahko nekaj naredimo na področju izdajanja nekomercialne literature. Prav tako moram reči. Nekomercialne literature. Literature, ki je dobra, ampak nima cene, zato ker posega ravno v tiste prostore, v katerih sem prej pravil. Ne? To pomeni, Knjižni krog je nekaj let obstajal, zdali smo, mislim, da 5 ali 6 naslovov. Sam sem si dobil nekaj zagriženih sovražnikov za to. Tudi, ne. Pač preprosto, zato krajni ljudje niso bili sposobni razumeti, da ni, Vanja je fajn človek, veš, on je prijazen, ne, on bo vse izdal, ne. Mm-hmm. Tako so pač... So pač naleteli na selekcijo. So se soočili s tem, da pač jaz imam neka merila, ki... Mm-hmm. Lej, sandvič ti kupim, knjige ti pa ne bom izdal, če mi ne bo všeč, ne. Mm-hmm. No, hočem reči, da je to bilo eno tako lepo doživeti, pustimo te ob strani te zamere, ker smo dejansko izdali, ne vem, Barbaro Motoh, pa ne vem, kaj je Matejo Perparjevo, njene čudovite, prečudovite drame. Recimo, danes izdaja drame, katera zložba, ne. No, in potem je pa enostavno se je zgodilo to, da smo ta Knjižni krog tudi zaključili, ker nas je društvo, ker nas je pojedla banka. Mm-hmm. To je bilo počisto preprosto, ker enostavno bili smo zelo selektivni, to je treba vedeti. To smo bili 4 uredniki, ki smo mogli vse to brati, kar je prihajalo. Mm-hmm. Potem smo imeli pač likovnika, ki je to obdeloval, imeli smo lektorico in mi vsi smo bili pravzaprav volonteri. Ne? Obeden izmed nas ni dobil niti enega tolarja, evra, česar koli. Ne? In zato smo si vzeli pravico do tega, da bomo res objavljali tisto, kar mi verjamemo, da je dobro. Ne? In ker potem se je zgodilo tako, da ker smo nekaj stvari pač zavrnili, določene stvari potem je bilo tega manj, pa so seveda še prihajale stvari, ampak ne vem, ali smo bili mogoče pre... Ne, nismo bili prezahtevni, zato je, ker je dejansko šlo za naše volontersko delo. Mi smo res hoteli nekaj izdati dobrega. No in potem enostavno, ker 2-3 leta nismo nič izdali, se je zgodilo to, da je na banki je bilo 23 evrov poslovni račun na mesec. Ne? Mm-hmm. To je nas pojedlo. Ja, 23 evrov na mesec, 3 leta, eno tako društvo brez dejavnosti, fertik. Ne?
No, sicer, no, glede tega bi rad povedal še mogoče to. Jaz sem, glede, mislim, sem res optimist in jaz si res želim. Ker sam vem, kako je bilo težko začeti. In če ne bi takrat tiste nagrade dobili v Bordanu s Fulvijo Zudičevo, vprašanje, kako bi se sploh prebijal lahko naprej. Ne? Uh-huh. Dejansko, neka vstopna točka mora biti. Ne? In zato se zdaj, recimo, trenutno sem v pogovorih z Simetom, z Zavodom Mediteranom, da bi imeli v njihovi založbi eno mičkeno okence, ker bi bil pač jaz kompetenten za to okence, da bi na podoben način, kot je knjižni krog, enkrat na leto, enkrat na dve leti, dvakrat na leto, enkrat na nikoli, enkrat ne vem, kdaj kakšnemu mlademu avtorju, pesniku, pesnici, prozaistu, dramatiku, izdali nekaj in to na tak način, da dejansko bi imel potem svoje prvo delo v rokah. Ne? Kar se mi zdi tako popolnoma neprofitno, moje delo bo absolutno neprofitno, ampak to si še želim. Ne? To je ta žilca v meni, ki želim. Ne vem, jaz, ko grem jadrat, jaz sem vesel, če veliko ljudi jadra na morju. Ne? Da nisi sam. Sam. Zelo rad sem sam. Ja, ampak na morju nisi nikoli sam. Ne. Hočem reči to, ne? Da ne maram ekskluzivnosti. Ne? Ne maram tega, da bi, ja, jaz izdajam, ne? Vi pa kakor česte. Ne? Ne, so avtori, so mladi ljudje, jaz sem jih veliko srečal, ki bi jih bilo dobro objaviti, ne? Ampak nimajo šans. Dejansko. Zdaj se opravičujem, ker mogoče bom postavila vprašanje, ampak tako v slovenskem recimo prostoru je kakšna taka založba, ki se mogoče nekoliko približuje? Najbrž so. Najbrž so, jaz jih sicer ne poznam, zato, ker so to take mikrobutične stvari, kot bo tudi ta, če bomo zalaufali, tudi kot je bil knjižni krok. To je bila čisto butična založbica. Ne? Kaj pa je pet knjig, ne? Izdat? Mislim, za eno tako skupinco, ko smo bili mi. Veš, kako rečejo, to je lahko majhen korak za človeštvo, ampak velik za avtorja. ja, ampak hočem reči, ne, velike slovenske založbe izdajajo ogromno knjig. Ne? Sej, ja. To mogoče ravno nisem poznavalec za to področje, ampak mislim, da je ta knjižni trg v Sloveniji tako tisti, ki pač delajo statistike in bilance, pravijo, da ni ravno enostaven, da je to zelo, bom rekla, ampak je pa po drugi strani ta ljubezen do knjige, se mi pa zdi, da vendarle, kakorkoli je včasih ogrožena od drugih medijev, da je med nami zelo prisotna. Mogoče se motim, mogoče je zdaj nek... Ne bi znal povedati. Težko reči, ja, ne? Jaz vem, da stalno je, problem je, ko se recimo literarno produkcijo v slovenščini, v slovenskem jeziku poskuša recimo primerjati, tako kot recimo, ne vem, delaš orodje ali pa šraufe v Sloveniji ali pa jih delaš recimo, ne vem, v Avstriji. Ne? Ključ 12 je vedno ključ 12. Ne? Torej, ti, če delaš dobre ključe, 12 v Sloveniji, jih boš prodajal po celi Evropi. Če ti pišeš dobro prozo ali poezijo v jeziku, ki ga govori 2 milijona ljudi, je tle en majhen problem. Da v bistvu gre ven samo tisto, kar je izbrano. Ne? Torej, nek naključni linkenštajnski bralec, ne, se ne more odločiti, kaj je njemu v Sloveniji, slovenski literaturi najbolj všeč. Zato, ker mu je ponujeno to in to. Ne? Torej, se ne da jamram, ampak to so dejstva. Ne? Italija ima 62 milijonov ljudi. Ne? Ja. Oni, njihove naklade so, njihovi poskusni printi so večji, kot so naše velike naklade. Ne? In potem, kako boš, jaz to razumem, kako bom jaz živel kot avtor v Sloveniji, ne, če jaz imam rad knjižnice in jih spoštujem, ker zelo veliko pripomorejo k temu prepoznavnosti knjige, k bralni kulturi in tako naprej. Ampak mi avtori, ne, pa prodamo manj knjig. Ampak prosim, to je meni v redu. Ne. Jaz bom reči, da me berejo, ne, pa da je moja knjiga prebrana, ne vem, večkrat, ne, kot pa da je 3 več prodam. To je ne obstaja jasno. Kakšen bibliotečni sazast, tako da ima števec, koliko je kateri... Vse obstaja. Pa dobijo ljudje ta knjižnična nadomestila. Samo pri nas je to hec, recimo, če se tega dotaknem, da so v teh kategorijah tudi učbeniki, tudi vse druge monografske publikacije in dejansko, ne, je potem tako... Če,
da enostavno je preveč, ne, vsega tega. Ne. Ne, da ne bom več... Dobro, ampak je lepo, da smo se tega dotaknili, ker mislim, da je to tema, ki ni ravno običajna, recimo, ko se tako malo, ko se pogovarja z nekom, ki je bil ne samo, ki je torej avtor, ampak je bil tudi v vlogi založnika, oziroma se namerava še naprej. Jaz vedno bolj razumem to knjigo, pač nikakor jo ne morem spraviti v kategorijo tržnega blaga, samo tržnega blaga, zato ker enostavno nima pogojev. Torej, skupina uporabnikov je majhna. Je limitirana, ja. Cena knjige je zaradi te limitiranosti butična. Recimo, ta moj svetilnik stane v Sloveniji, stane, ne vem, 19-20 evrov. Ravno kar je šel prevod v Srbiji, stane 5 evrov. Zakaj? Oni jih je več, oni štampajo in je knjiga bolj poceni. Ker ena stvar je, ko izdeluješ knjigo, ne, ker je zelo pomembno, ne, likovna obdelava knjige, ali pa lektor, ali pa kdorkoli, ki sodeluje v knjigi, on je, njegova cena, njegova plača, njegovo to, kar on stori, je vredno toliko, koliko pač je, ne glede na to, kakšna je naklada knjige. Ne? Res je. In če ti imaš naklado, ne vem, 500 izvodov, tako kot se gremo mi tukaj, ne, je potem zelo, zelo malo denarja ostane za karkoli drugega, kot samo da se razdeli med ljudi, ki so to delali. Ne, ne govorimo o dobičkih, kakorkoli. Ne. Ta ista cena, ne, z večjim številom knjig je pa pol drugačna. Ne, pa potem več ostane. To je dejstvo. Lej, ja, no, ampak, to je ampak dejstvo. Jaz ne jamram, jaz to samo povem. Tako je, tako je. To je dejstvo. Ampak to, mislim, ali pa ti reče, pa zakaj ne pišeš v angleščini? Ja, super. Dobro, zdaj so te prevedli v srbski jezik, ne? Ne, to je drugo. Če te prevedo, je drugo. Ne? Nekdo reče, v tvojem maternem jeziku, v slovenščini, ti reče, pa dobro, pa piši v angleščini, ne, bo, boš večji trg boš imel. A ja? Mogoče pa enkrat. Mogoče pa na nek način. Aha. Zdaj imaš vse te simultane prevode, se pogovarjaš z računalnikom, on tvoje besede prevaja oziroma pretaka v drug jezik. O čem se vidva zdaj tle pogovarjava? O 4000 letih. Ne, ne. Vrniva se na knjige, ki so nam prinesle, torej veliko veselja so bile tudi takrat novosti za nas. Ravno si omenil Citronček in Giovannin. Fulvia je naredila fantastične ilustracije, ki so bile deležne. Torej, tudi so... Knjigica je bila po tej plati nagrajena. Italijansko in slovensko. Ne? To smo veselo obračali in potem kazali ljudem iz širne Slovenije, da tukaj govorimo in se skušamo sporazumevati in se razumeti v obeh jezikih. In seveda sledila je potem še v več jezikih Mesto. Mesto 2000. Ja. 2000 in Tonin, ki je pa meni ostala v enem takem spominu tako prav... Kot ko so zmagali jadralci ali pa veslači na olimpijadi. Namreč to slikanico Tonin je Mednarodna mladinska knjižnica International Jugendbibliothek v Münchenu uvrstila v izbor najboljših mednarodnih otroških in mladinskih knjig. To je bilo pred 11 leti. In ta naziv, Billy Crocker to pomeni, ne? White Raven, ja. White Raven. To je ene vrste olimpijada knjižna. Ja, ne vem. Se je znašla na naslovnicah? Ne. Kako misliš na naslovnicah? Pa kot novica dneva. Ne vem. Ni bilo. No. To je zelo tako triki. Ne bom se v to spuščal, zato ker to so stvari, ki spet govorijo o tem, kakšen je današnji svet. Ne? Ja, ampak je nekaj, kar je, mislim, da takrat med nami v Piranu... Ne, jaz sem bil zelo ponosen, jaz sem še zdaj ponosen na to. To ne? Je bila čudovita, ja, mislim, ja, ena taka lepo priznanje. Mislim, ker rad pa povem rajši kot to, da je White Raven nagrajena, pa to, kako je ta Tonin hecno nastal. Ne? No, to mi to pove. Je bila ena lušna zgodba. Namreč, podobno kot Citronček in Giovannin, ne, za Citronček in Giovannina je prišla Fulvia enkrat k meni in je rekla, Vanja, jaz bi rada sodelovala na enem natečaju za eno slikanico, pa dej, ti meni napiši zgodbo. Fulvia, moj draga moja, ma kako, le. Jaz sem študiral književnost, sem pisal glasbo, učim kitaroma. A ja, kako je Fulvia, ja. Bož. Te pol farsi si facile, si. To faraj, ne?
to je šolo fajn. In dejansko sem jaz to zgodbo napisal, točno tega citrončka in džavanina, in sem jo dal. In ona je to naredila, tisti projekt, poslala in dejansko, zdaj mislim, da Fulvija ne vem, ampak kot pravi, se mi zdi, da je ona tudi, jaz sem oba pozabila. Ma, za sebe vem, da sem pozabil. Jaz sem pač napisal zgodbico in se je dal Fulvi, ne? Fulvija je dobila zgodbico, je dala zraven ilustracije. Uredila, ta, naredila knjigito. Naredila ne? Prelom, ja. Pač to. In je poslala na ta, v ta Bordano, ne? In pokaj nekaj sredi poletja me kliče Fulvija, ne? Vanja, Vanja, saj, kaj mi je povitelj, ne kaj. Tako je bilo to, ne? Torej, popolnoma brez kakršne koli une intencije potem, da bi, ne vem, karkoli, ne, dejmo, ne? Čistko. In Tonin? Tonin je bil pa hecen za to, ker je išel veliko let kasneje. Ne? Veliko let kasneje. Recimo zanimivo, jaz sploh ne pišem več ničesar za otroke trenutno, zato ker sta mojih čerki veliki. Ne? Pač nimam več tega stika, ne? Jaz sem z njima ležal doma na tleh in smo se igrali in meni so zgodbice laufali okoli. Ne? Tako. Tako. Just so simple. In jaz sem to enkrat tega Tonina napisal in pot sem začel že druge stvari pisati, tako sem se obrnil k tem. In enkrat so nas povabili v vrtec in pravi Fulvija, dej, bomo naredili laboratorijo na tak način, da bomo pokazali, kako to zgleda. Ne? In potem sem prinesel pisalni stroj in tak, in sem to topil. Tam so bili veseli mučki Fulj. Fulvija pa risala, ne? In jaz sem rekel, no, tako pa zgledajo te knjigice, ker Fulvija je tudi za Tonina takrat naredila en projektek, ne, pa je ostal v predalu. In potem so dobile iz knjižnice, ki je bila še prejšnja ravnateljica, so dobile ta, so bile tam, vse, sem sploh ne spomnil, glavno, to je prišlo pol v roke v knjižnico, nekomu v knjižnici v Piran in potem to knjižnica Piran izdala, ne, tega Tonina. V bistvu, potem, ko je vsaj 5-6 let, ne vem koliko let, ležal doma v predalu pri meni, ne, čist pozabljen. In ker je bila pač delavnica, to hoče, ne, to je bila ljudska zgodba, ne. Mi smo imeli tega Tonina skoraj da kot nek rekvizit na tej delavnici, ne. Tako pa pol zgleda, ne, ko še ni knjigi, ta zgleda tako. Ne. In je ratala gospodična knjigica. Ne. Pa je pa šla ona po svoje. Ne? Princeska knjigica. Pa je pustila tatja in mamico, ki sta bila precej nebrižna, bi rekli. Ne? Je šla po svoje. Tiste poredne knjigice. Ja, ja. Ta pridne pridejo v nebesa, ta poredne pa celo dobijo eno tako visoko nagrado. Ja. Oziroma nekako tudi pripomorejo k prepoznavnosti tudi tega prostora, tudi tega našega multikulturnega utripa, ki ga tle imamo. Ne? Vidiš, to je knjiga, ki jo lahko bere pet državljanov evropske skupnosti. Ne? Ja. Je kaj slovensko, italijansko, nemško, angleško? Francosko. In francosko. Ja, pet jeziki, tega viš to? Ja. Veš, kaj lepo? Tako smo naredili, ne? To smo naredili. Super. V glavnem, glede tega prostora in tega je pa tako, ne? Še en zelo pomemben element je v tej literaturi, ne, pač tem, kar jaz delam. Dejansko, edina stvar, ki sem jo v življenju prebral kot mlad fant, lahko rečem pol otrok, pol fant, je bil seveda Tante Druj. Ne? In v tej zgodbi, ko gre Cirilko Smač hodi gor po Rozmanovi, pa gre mimo po kupolišča, pa gre gor po oljčni poti, celo pot opiše. Ne? Mm-hmm. In tam gor na vrhu so bili neka drevesa, ki so zdaj še, zadnji sem videl, da so se nekaj podirala, ne vem. No, tam pravi, da gleda dol na Piran, ne, to na koncu pove, ne, da zgleda kot ena gusarska jadla, ladja z razpetimi jadri, to pač perilo, kako že se ne spomnim, niti več točno. Spomnim se pa občutka, ki sem ga jaz smel, ko sem to bral. Ne? Namreč, bil je občutek, doma sem. Zelo. Tako zelo, za tiste leta zelo globoko ponotranjen občutek doma sem. Ne? Torej, obstaja literatura, ki govori o mojem domu, to je bil dvojni dom. Dom, jaz, tle notri, v tej literaturi, ki jo berem in jo obožujem, ker Smača še danes, izredno globoko cenim. In drugič, opisani so bili kraji, ki sem jih živel in jih živim. In takrat sem si jaz zaželel, da bi bilo več take literature, v kateri bi jaz lahko bival, v kateri bi lahko živel, v kateri bi lahko, s katero bi, torej, v kateri bi nek notranji moj jaz lahko
zaplaval, zavibriral, kakorkoli. In dejansko, to sem rekel enkrat sicer v šali, a zdaj pa mislim, da to vedno manj to kot šala v resnici. Ne? Mogoče pa je to kar res, ne? Da sem si pol napisal knjige, ki sem jih pogrešal. Ne? Mi smo rekli temu včasih, kako ločiš, kako veš, kje si doma. Ne? Stanuješ lahko kjerkoli, ampak doma si lahko samo tu. In to je verjetno ta občutek udomačenosti, povezanosti s tem krajem. Ja. In ko govoriva o teh bližinah, o teh občutkih, tudi vonjih, barvah, refleksijah, dotakniva se tiste zelene zavese, ki ima... Ja, z velikim veseljem. Ki ima nekaj skupnih nitk z stavbo, v kateri so danes. No, to moram povedati, da sem zelo vesel, da sem danes tukaj. Ker tukaj z mano danes je še nekaj ljudi. Tukaj z mano je verjetno še cel pihalni orkester Piran iz leta, ne vem, 75, 73. Tukaj je moj oče, ki je imel tukaj zadnji za to zaveso učilnico, pihal in trobil. V tem prostoru so bili take, tam so bile omare, ker so imeli godbeniki uniforme. Note, uniforme. Ja. Tam so bila stojala, so bili helikoni, suzafoni, vsa ta težka industrija, ja. Trobilska. Ne? In jaz sem veliko večerov, tako kot je zdaj le tak predvečer, so bile vaje orkestra, sem tle preždel v tem prostoru, ki je bil takrat sicer drugačen, in poslušal to pleh musko. Ne? Moj tata je vedno rekel pleh muska. Ne? In no, zelena zavesa je bila pa pregrada med očetovo učilnico v sosednjem prostoru in delavnico, ki jo je imel. V tej delavnici je moj oče popravljal pihala in trobila pač za potrebe godbe in glasbene šole. In ker sem večkrat prišel sem, ali sem bil pri stari mami na punti, ne, ali sem bil pa tu. In ko je imel oče pouk, tatek, ne, je rekel, lej, pejdi tja zadej, ne, pa da te ne čujem. In jaz sem bil za to zeleno zaveso med njegovimi... Na to je bilo za otroka fenomenalno. Vsi v njegove škatlice, svedri, lučke, to, tretje, to meni bilo vse. To so bile kar nekaj svratele, to barčice, pa čez oceanke, pa una luč je bila žerjav v luki. Pa. Jaz sem se tam not zamotil, jaz sem bil tam notri. To je bil en tak lep svet, varen moj svet. Ne? Za zaveso je bil tatek, torej za zaveso je bila varnost, meni nobe nič ne more. Ne? Jaz sem bil pa tle notri umaknjen. Sam sabo, ne. In še ti so skrivnostno, to je vedel samo tatek, ker si moral biti tiho, ja. Da noben drug tega ne ve. Ja, noben ni smel vedeti, zato ker se vedel, kako bo on imel pouk vendar, ne? Kaj bo den froc tle okol laufal, ne? Ampak ti je zaupal in je verjel. Jo, pa on je vedel, jaz sem bil tak, jaz sem bil, ko mene si postavil neko, da sem tam bil, ne. Si moj foter se rad hecel, da me enkrat na punti pozabil, ne. Da me peljal z vozičkom na sprehod. Pa so pošli pa te njegovi, ne vem, zgodbe, pa da so šli Hiveku ali tam, ne vem kam, neki naš špricer, pa šel pa domov. In pa je prišel domov, je ugotovil, da mu nekaj manjka. A, že? Ja, in pa je tekel nazaj in tam so bile pa žene tete zraven mene. Nisi bil več sam. Ne, ne, so bile žene tete in sem bil, pa jaz sem bil čisto priden, miren, vesel. Si vedel, da tata pride kmalu? No, ne, vrajši imel sem tete. Ja, seveda, vredno ti je bilo bolj prijetno. Ti si bil pa za njih tisti glavni dogodek, ja, tistega, ja, večera, ja, ja, tistega dneva. Ja. Kako je nastala tvoja zvočna knjiga? Ah, zanimivo. Zvočna knjiga, to je iz zbirke kratkih zgodb Nebo davnega poletja. Nastala je tako, da je... joj, zdaj mi je pa ušlo ime... fenomenalna direktorca radija RTV centra Koper, bivša, ki je zdaj fotograf, zelo dobro fotografira. No, ona je enkrat, ko smo delali, se sem najbolj upam, da se bom spomnil, pa če me slučajno gleda, nam je oprosti. Snemali smo film z pokojnim režiserjem Samotom Milavcem, smo snemali film Okusi zaliva, ali nekaj Okusi Istra, ne kaj že bilo. In je bil to en zelo dober projekt, ker so moje tekste pa tako, pa jaz sem se nekaj potapljal tam, pa so snemali, pa kuhali smo pa. No, in ta film je pol na tem splitskem festivalu turističnega filma dobil neko nagrado in pa smo šli mi vsi to dol na ta festival, ne, pač Samo Milavec, pa jaz, pa Fritz, ta gospod kuhar, pa
pa ne vem, še ne par, pa ta ekipa od RTV Koper, krasni fanti, res. In smo bili dol na te, ne? In pa, ko smo prišli nazaj, je rekla Nataša Segulin, Nataša Segulin, je rekla, ta ravnašeljca, oh, lepo, da sem se spomnil. Mm-hmm. Je rekla, Vanja, veš, jaz pa mislim, da bi bilo dobro, da mi naredimo še kak projekt skupaj, ne? Ker to, ta filmček, to je bilo fenomenalno, to je bilo super, lej, da bi še mi kaj naredili. In potem sem jaz takrat prišel ven s tem predlogom, ne? In je bila nadušena in smo to naredili. Takrat mi je veliko pomagala prijateljica in pisateljica Mateja Perpar, ki je tudi prebrala vse to. Ne? No, in še ena lepa stvar je okoli nebadavnega poletja, je sicer ta, da je bilo to v založništvu knjižnega kroga in RTV Ljubljana. Torej ZKP RTV Ljubljana, knjižni krog, smo bili založniki. In jaz sem si takrat dal, bi rekli, izplačati honorar v delu naklade. Mm-hmm. Ne? Tako da smo dobili kot knjižni krog toliko in toliko izvodov, ki so bili potem zagonski kapital, če rečemo tako, za prve edicije knjižnega kroga. Ne? Ker prvo knjigo smo mogli z ničem plačati. Kako se je lepo zaokrožilo, ne? Ja. Če se... Ja. Vse jaz verjamem, da pravzaprav, če delaš stvari z nekim namenom, takim iskrenim, ne? Ali pa kako bi rekel, z neškodljivim namenom. Ne? Mogoče je ravno to najboljši izraz, neškodljiv namen. Se potem iztečejo, se lepo iztečejo, se povezujejo in potem nekako oplajajo tudi nove zgodbe. V tem času, torej zdaj, kot ustvarjalec, kot pisatelj, nisi samo pisatelj, ker sem zaznala, da ustvarjaš tudi haiku, poezijo. Ja. In drugače pa pišeš kratke proze. Uh-huh. In sicer spomnim se v Nevihtni kapljici, v kateri nad mestom samevaš. Ne vem, če sem prav povedala naslov, ampak je ilustriral jo je tvoj nečak, Voranc Kumar. Ja. In dolgo sem imela nekje napisano, sesipa se čas, orumenela slika, a glej, ti in jaz. Ja, to je tak. To je bila meni ena najbolj ljubih. Ne vem, nekako nekje mi je ostala, ne vem, kaj sem takrat preživljala. Mm-hmm. Mogoče je sovpadalo z nekim mojim notranjim zvenom ali pa vibracijami, ki jih nosiš v sebi. Mogoče sem se pripravljala na kakšno spremembo, ki potem ni bila ravno enostavna. Hotela sem te čisto tako, če dovoliš vprašati, čustva, ki jih izpoveduješ v svoji poeziji. Kakšen občutek je, ko jih priliješ na papir in se zavedaš, da jih bo nekdo bral? A ti je takrat mogoče, samo za trenutek, ker nisi pisatelj, ki je začel včeraj pisati, ta občutek, da si posadil nekaj, iz česar bo nekaj zraslo, nekaj bo nekomu obrodilo, mu pomagalo preživeti nekatere trenutke, izpovedati neko lepoto. Se zavedaš tega? Jaz to razumem, ta del, zdaj zelo zanimivo, ta tvoj nastavek, zelo fajn, razumem kot sekundarno. Ker jaz, ko napišem haiku, ne, ko pač napišem, ne, to je v bistvu, jaz ga napišem dobesedno sebi. Ne, dobesedno sebi ga napišem, ker je to stik z mano, ne. To je stik z mano. Vsaka poezija, verjamem, da mora biti stik z avtorjem. Ne? No, ampak kaj želim zdaj s tem povedati? Da vsi ti moji haikuji so pravzaprav zelo intimni. Ne? Ampak ta intimnost je ni to tako, ko bi človek rekel kot popevka. Ne? Jaz sem zaljubljen v tebe z imenom in priimkom in ti pišem te pesmi. Ne, ne. Ne. Jaz pač pišem. Moje ljubezenske pesmi so vedno napisane veliko okruškom, veliko žensk, seveda tudi žensk, ki jih imam kot avtor rad. Mislim, to je tak triki plac, ne? Zaradi tega, ker pisati ljubezensko, dobro, to je
to verjetno Ciril Zlobec zmogel svoji ženi vedno pisati. Ne? Jaz nimam, seveda večina teh pesmi je napisana, seveda moji ženi. Ampak, če sem čisto iskren, ne čisto vse. Pa ne zato, da bi bil nekdo, ki se okoli, ne vem, karkoli počne, ampak dejansko gre za moj odnos do nekčesa, kar bi ne bi rekel ravno ženska, ampak do ženstvenosti. Ne? Do tega, kar je tisto, kar me premika, kar me... zato pravim, ne? Ko pa moja pesem, moj hajku, recimo, v nekom drugem nekaj naredi, sem jaz zelo vesel. Ampak iskreno povedano, nisem imel namena. Imel sem mogoče skrito željo. Imel sem mogoče en tak občutek, da bi bilo fajn, če bi še kdo kaj začutil. Ne? Ampak ne pišem namensko za to, da bi jaz fasciniral. Ali pa za to, da bi nekoga, da bi nekaj rekel, o, kako ti fajn pišeš, ne? Gotovo, da ne. Ne, na sej. Ampak to hočem povedati. Ne, ta sekundarna stvar je pa, recimo sem pa izredno vesel, recimo zdaj se mi zgodilo, da je neka ženska, neka avtorica, ki je sploh razen imena, ki sem ga na Facebooku videl, sploh ne poznam, mi je poslala neke, ko bi rekel, neko likovno obdelavo dveh mojih hajkujev, treh, in sem bil zelo vesel. Mm-hmm. Ker če je to, da sem jaz nekaj napisal zase in seveda tudi za bravca, se tle nismo naivni, ampak seveda najprej zapišeš zase in če je dobro, gre lahko to k bravcu. To je ta. Da je ta moja kreativnost uspodbudila kreativnost nekoga drugega. Recimo, da se vrnem na Voranca. Ne? Mi da z Vorancom, jaz ga imam strašno rad. To je en zelo sposoben fant, razmišljujoč. Mislim, res. Sem ponosen stric. In tam Ledenič sem ga jaz prosil. Sem ga, si kipar, si filozof, dej. Preskusi se, probaj. Kaj me res misliš, stric Vanja? Ja, dej. Stric Vanja, ki je lepo. Je to fino. On molje didi, ki me kliče tako stric. Ne? In dejansko, ko je on naredil to, kar je naredil, ne, sem bil srečen in potešen, zaradi tega, ker sem jaz bil prepričan, jaz verjamem v njega, sem bil prepričan, da bo on to naredil res dobro. In on je naredil res dobro. Ne? Ampak tle, zakaj se zdaj njega izpostavil? Zaradi tega, ker je bilo to najskupen laboratorij. Ne? Mi smo se pogovarjali o teh stvarih. Ne? Mi smo to. Torej, bila sva v skupnem projektu. Izdal bom knjigo, ne? In najprej bil Damjan Stepančič, katerim, če seveda to je ime, ne, to je umetnik, gospod, mislim, dečko na mestu. Potem pa Voranc, ne? Pol pa nekdo, ki te kliče stric Vanja. Ja, in dejansko sem bil prav vesel, ne, in vse to je to, ne. In to je bilo dejansko, bi rekel, dogovorjeno, domišljeno, ne. Tle, recimo, nisem imel pa nobenega vpliva, da bi... Kako se že piše ta damica, ki je gospa ali kakorkoli, se ne vem ti koliko let ima, ki mi je poslala te slike, ne? Mi je bilo pa všeč, da je ona je bila nagovorjena iz pesmi brez projekta. To pomeni, jaz se nisem z njo dogovarjal, čuj, mi bomo zdaj naredili neko pesniško zbirko, pa da ti to malo ilustriraj, pa da vidimo, kako bo prišla skupaj. Ne? Take so verzi tudi del teh slik, ne? Ja, ja. Odkala noter. Moj dober prijatelj, Mirko, je rekel, da je to hajban, ne? Sej, to je res, ne? To so tri vrste, so je hajga, hajban in hajku, ne? To so pač, eno je, da ti hajku napišeš z risbo, drugo je, da napišeš samo hajku, tretje je pa, da napišeš hajku in ga obrazložiš. Torej, zdaj napišeš še tekst, dolg tekst, ne? Tako kot sem v moji zbirki enega tako naredil, da sem razložil tisti hajku nevihtni, ne? Ja, in hotel sem povedati to, ne, zdaj pri tem ustvarjalnem momentu, da sem zelo vesel, ko te nekdo drugi nagovori zaradi nekega tvojega nagovora. Ne. Torej, ustvarja se dialog, ne? Ja. Zato moram reči, da sem prav zares bil vesel. Ker je gotovo je ta tenkočutnost sodelovanja, torej, ali pa tega prebujenega pogovora, tega dialoga, da ti nagovoriš za poezijo in ti nekdo odgovori,
Za svoje medije. Za svoje medije, ja, ki je gotovo lahko fenomenal. Tudi ilustracije. Ne? E, tako je bilo, recimo, tako je bilo podobna stvar, je, ko je Bojan Glavina, to je tudi en tak dogodek, ki se ga bom celo življenje spominjal, tako res z nekim, neko srečo, navdušenjem, svetlobo. Bil sem na moji jadrnici, tam sredi zunaj nekje. Se spominjam se, da sem ravno privezal krmilo in jadro, da je ona lepo se naslonila na veter in šla, ker jaz to nimam nobenih teh avtomatičnih pilotov, to po staro delam. Si ujel pravi veter? Pravi kot, privežeš krmilo kontra jadru, da ste pravi kot, ona gre. In jaz sem se glih ulegel, da bom mičkano tako pač bil tam, ne. Čutil prostor, čutil veter, čutil pač tisto, kar mi je tam dano, ne. In zazvoni telefon. Ampak jaz ga imam običajno ugasnenega na barki. Zazvoni telefon. Dobar dan, dobar dan, jaz sem Bojan Glavina. Ne? Kar pa je se to? Glasbenik. Ja, skladatelj, zelo pomembno. Vem. No in kaj se je zgodilo? Zgodilo se je to, da je rekel, ja, jaz sem zasledil te tvoje hajkuje, kaj bi jaz lahko kakšnega v glasbu? Jaz sem rekel, jo, pa se vedel. Bom počasten, ne? In jaz, ko končalo se pol tako, da je dobil Bojan nagrado v Ljubljani za te moje glasbene hajkuje. Te lahko povabim, da si ogledaš koncert, ki ga je imel tukaj? Ja, na našem YouTube kanalu. Včeraj. Včeraj, ja. Tako. In torej, tako rečemo, vedno teden ljubiteljske kulture, ne? Skratka, tako kot sem povedala, ne? To je lahko ena taka... En tak lep preplet ustvarjalnosti, ki se v različnih pojavnih oblikah z različnimi mediji med sabo prepletajo, bogatijo, plemenitijo, žlahtnijo in vsem nam vzbujajo nek občutek te povezanosti v neki skupnosti. Ne? Tudi, ko si tam na jadrnici, če ti zazvoni telefon, ko vidiš, s kakšnim razlogom si pritisnil zeleno tipko in kaj si slišal, je to gotovo še en razlog za tisti kanček radosti. Ne? Ki je v tistem ambijentu na morju, se mogoče ne sliši ravno kot nekaj, kar je pričakovano, je pa gotovo nekaj, kar ti polepša, ti prinese še nekaj več luči, bi se rekla. Jaz na splošno mislim tako res, da neka vedrina, ne, neka vedrina nam more postati imanentna, ker samo, če bomo mirni in taki, imamo šanso, Da se kaj spremeni. Ja. Ker s tem načinom, ne, kot sem ga prej omenil, pa ne bi se zdaj, to ni nekaj higienično, ni zdaj tok tega črnega žolča, vsega tega. To je propad. To ni nič. To je manj kot nič. Ne? V bistvu je, potrebno je ugotoviti svoje koordinate, kje si, kaj si. Seveda, nihče med nami verjetno se mu zdi, da je manj, kot bi lahko bil, ali pa to, ampak to so nerelevantne stvari. To so stvari, ki naj ne bi merili. Tako, v bistvu to, kar si in če si znotraj tega, moja stara mama, ljubezen mojega življenja, Anica Mežnarjeva, na Punti je imela stanovanje. Prišla je dol z mojo mamo. Ona je meni rekla, ko sem bil že precej tako, sem bil že delal v službi, pa ko sem bil majhen, je tudi večkrat rekla, pa nikoli nisem razumel. Jaz sem mogel biti več kot 50 let star, da sem razumel, kaj ona meni hotla reči. Ker mi je vedno govorila, Vanček, jaz sem bil za njo Vanček, zufrieden bod. To pomeni zadovoljen bod. Zadovoljen bod, ja. Jaz sem, kaj bi bil zadovoljen, ne? Danes povem, da če sem zadovoljen, torej, če sem jaz v sebi jaz, lahko naredim, kar hočem. Mi je vse dosegljivo. Če sem nezadovoljen, potem stvari obračam v minus in sejem okoli sebe slabe stvari. In žal je to današnja praksa zelo... To je lažje. Biti nezadovoljen je bistveno lažje, kot biti zadovoljen. Ne? Zato, ker najdeš takoj zunanje vzroke, zakaj je vse narobe. Ne? Veš, zdaj, ko sem nekako želela, da se torej najin pogovor, tako kot jadrnica, vrača iz različnih tem, ki jih smo jih obpluli nocoj, mi je to prav milo, tako se mi je naredilo, da sva se pravzaprav srečala tam, v tistem pristanišču, iz katerega sva torej že odplula, ne, po teh različnih temah. Namreč, da je ta uglašenost samim seboj in z okolico in življenjem, ki ga živimo,
pravzaprav Babič in Cufriden. Ne? Ja. Vanček bodi Cufriden. Cufriden bod. In res je, ker sem te nekako torej sprijela in pozdravila kot nekoga, ki je zelo povezan z morjem. Kar počneš, je kot plovba jadrnice po morju. Vedno puščaš sled za seboj. In želela bi, torej čutim, ne, da je to nekaj, kar počneš z eno posebno tenkočutnostjo, ki ni ravno dana vsakemu. In hkrati to je nek znak, oziroma vedno, kot rečem, neka pot, ki jo čas itak posrka vase, torej morje jo spet potem prelije skozi valove, ki so itak prisotni. Ampak da bi v tem, kar počneš, ohranil to posebno ta mir, ki ga imaš v sebi, to vedrino in to toplino, ki jo pravzaprav tudi žarevaš. Ja, hvala. Želim si tako čisto potiho, ne, kada rečemo, da čas prinese različne stvari, da se mogoče zgodi tudi kakšna otroška knjigica spet. Ne? To vedno rečemo, da se življenje zasuka v različne smeri. Imaš dve hčerki. Tako ja. Dajmo pozdraviti tvoje tri dame doma. Ja. Ne? To niso več deklice, mičke. Ne, in res lepa hvala, da sem s tabo lahko preživela to urico in da sem si, čeprav se nisva veliko pogovarjala, kaj vse te bom spraševala, da si mi vedno znova odprl strani, ne, kjer so se odpirale teme in mi tako odkrito in tudi iskreno spregovoril. Glej, hvala lepa. Ne. Jaz sem počaščen, da sem lahko tle. Pač, zato, ker pač vse nisem nič takega povedal, razen to, kar mislim. In da sem tukaj, ne, ta prostor je zame malce poseben. Ne. Tako čustveno čutim, da ne, deluje čustveno name in Piran. Vse to je to. Hvala ti. Hvala ker te imamo in hvala, ker imaš ti nas. Hvala za povabilo. Lepo.